Mirno peč so včeraj preplavili motoristi in motoristke. Pod okriljem motokluba Trebnje se je odvil že 26. vseslovenski blagoslov motoristov in motorjev, ki se ga je po oceni enega od pobudnikov srečanja Leopolda Pungerčarja udeležilo približno 12 tisoč motoristov. Med njimi je bila predsednica države Nataša Pirc-Musar, tudi sama navdušena motoristka. Čeprav se predsednica v to majhno dolenjsko občino, ki je bila včeraj videti velika, ni pripeljala z motorjem, pa je, tako kot prireditelji, v svojem nagovoru spomnila na prometno varnost. Moje sporočilo je povsem jasno. Kot najbolj ranljivi udeleženci v prometu moramo zelo, zelo opaziti. In en anonimen motorist je enkrat rekel, ko sedeš na motocikl, vklopi možgane in pazi na tiste, ki tega še niso storili. Ja, predvsem bodimo strpni, bodimo drug do drugega v prometu, na nek način složni, solidarni, predvsem pa razumljivi. Motoriste in njihove jeklene konjičke je blagoslovil mirnopeški župnik Janez Rihtaršič. Blagoslovi! Te motorje in vse voznike. Podeli nam pozorne oči in skrbno zbranost, da nihče zaradi nas ne bo utrpel škode. Množica motoristov je bila izjemno pisana. Videli smo tako skupine mladih kot seniorje. Spravilo se nas je 10 motoristov, smo bolj kot ne ena skupinca, ko se skupaj vozimo. Nima nekega društva. Vsako leto tukaj? To je že, mislim, da že tretje leto zapored. Moja zgodovina je tako, da 30 let nisem na motorju, leto sem spet prvič. Kako je to? Da, nostalgija. Tokrat so vsled tolikšne množice ljudi izpolnili pogoje, da bi bili lahko mestna občina, je v šali dejal župan Andrej Kastelic. To je že 26. blagoslov motoristov in hvala motoklubu Trebnje, da je uspel organizirati in na ta način ta dan združuje vse naše društvo in pa tudi skoraj vse občane. Lepše promocije kraja si pa, čeprav enodnevne, tako Kastelic ne bi mogli želeti.